Astra Montana je očarljiva gorska hiša, ki se nahaja na 1100 metrih nadmorske višine, na obrobju Triglavskega narodnega parka. Krasijo sodobna arhitektura in funkcionalnost, dosledno uporabo trajnostnih in kakovostnih naravnih ekoloških materialov. Če ste kdaj sanjali o tem, da bi se umaknili in izgubili v naravo, je očarljiva in samozadostna namestitev Astra Montana v neokrnjeni naravi, obdana z gozdovi in pašniki, kot nalašč za vas. Hiša preprosto jemlje dih in ko postane vaš dom, je prav gotovo tako, da si ne želite oditi. Dom za aktivne goste, ki ljubijo naravo in gore. Za tiste, ki cenijo delo obrtnikov z naravnimi materiali v sodobnem okolju. In za vse tiste, ki želijo po izkušnji na prostem napolniti svojo energijo s čarobnimi pogledi iz Julijskih Alp do Jadranskega zaliva. Izkušnja bivanja na obrobju Triglavskega narodnega parka obdan z gozdovi nas zbliža z naravo in nam pokaže, kako lahko živimo lagodno, ne da bi jo onesnažili. Bivanje na mirni lokaciji nas napolni s pozitivno energijo. Popolna namestitev za jadralne padalce, ljubitelje gora in vse tiste, ki si želijo izogniti vsakodnevnemu stresu. Pritličje hiše s steklenimi površinami briše prehode notranjosti z zunanjostjo in ob tem ponuja čudovite razglede. Uživajte zeleni oddih na 1100 metrov nadmorske višine, kjer nič razen ptičjega petja ne bo zmotilo vašega oddiha. Renata, to je prav gotovo zgodba o uspehu, ki ima tudi svojo zgodovino in morda konec ali pa nov začetek te zgodbe je ekocertifikat, ki ste ga dobili pred kratkim in vem, da je tudi pot do tega certifikata kar dolga in naporna, pa vendar vam je uspelo. Ja, lepo nama je uspela že najina ideja, ko sva začela z gradnjo hiše in to se je vse stopnjevalo in energija je bila zmeraj tako pozitivna, da sva kar rinila naprej in kar naprej in pač eno potrditev za uspeh in za pač pravo odločitev je zadovoljstvo gostov in pa prav gotovo v letošnjem letu pridobitev certifikata Eco Label in prav v tem tednu pa tudi pridobitev certifikata Eco Green Accommodation. Renata, zakaj je ta kraj po vašem mnenju tako poseben? Zaradi izjemne lokacije, zaradi miru, zaradi izjemnih razgledov in zaradi tega, ker tu človek najde svoj mir za družino, zase in za svoj trenutek. Vladimir, kdaj pa je za vas največje zadovoljstvo, kar se tiče turistov in obiska tukaj? Za mene je največje zadovoljstvo, ko pač pridejo gosti iz vseh krajev, dežel in odidejo od nas najbolj zadovoljni. Ja, čeprav obiščejo pač najlepše bisere Evrope, Italijo, Benetke, Avstrijo, vse mondene kraje, pravijo, da od nas odidejo z najlepšimi vtisi in da jo so mogoče naši kraji njihov highlight of the trip. Dost nas je vodilo tudi to, ne, ko smo obiskovali planine, pa smo rekli, ne, tam imamo tako lepo imetje, a ne družina, kot družina. In štalca je stala na lepi lokaciji in potem je Ludvik res nam zaupal ta del njegovega premoženja. Kljub temu, da smo imeli veliko birokratskih zapletov, nam je uspelo, da turisti in tudi sami uživamo v lepi nastanitvi Astra Montana. Če pa vas mikajo še bolj aktivne počitnice, odlična hrana, prijazni ljudje in vam je všeč občutek, da ste doma, potem se lahko spustite do penziona Kobale, ki je prav tako last družine in je sestrica mogočne Astre Montana. Penzion Kobala se nahaja v dolini reke Soče in predstavlja lepo izhodišče za aktivne počitnice v neokrnjeni naravi ali za ogled bližnjih naravnih in kulturnih znamenitosti. Muharjenje, rafting, kajakaštvo, kanjoning, planinarjenje, plezanje, gorsko kolesarjenje in padalstvo so le nekateri od najbolj priljubljenih pustolovščin v dolini. Nedotaknjene lepote Triglavskega narodnega parka, tematske poti in čudoviti razgledi planinskih pašnikov na stotine let lokalne dediščine, ki se skriva v lokalnih proizvodih, odličnih restauracijah ob bregovi Smaragdne reke, naredi dolino idealen kraj za aktivne in zeleno misleče ljudi.